to. Tako, društvo PGD Steklarna Rogaška je osrednje društvo v občini Rogaška Slatina. To društvo šteje danes 150 članov, od operativnih članov, mladincev, pionirjev, članic do veteranov. In kar se tiče aktivnosti društva, veliko imamo posredovanja na raznih prometnih nesrečah, na požarih, razlitju nevarnih snovi. Društvo pa se ukvarja poleg operativnih nalog tudi z organizacijo različnih prireditev, srečanj, piknikov za naše člane. In danes na Evropski ploščadi je velika prireditev Veselo v poletje, katera velja za eno najbolj obiskanih prireditev v Rogaški Slatini. Društvo v mesecu oktobru organizira tudi dan gasilcev, policije in pa reševalcev. To gre za prireditev, kjer sodelujejo reševalna postaja Šmarje pri Jelšah, policijska postaja Rogaška Slatina in glede na razpisano tematiko pripravimo tudi vsebine. Imeli smo prejšnjo leto reševanje iz prometne nesreče, potem lansko leto prikaz reševanje iz višine. Letos pa naj bo še to presenečenje za obiskovalce.